Ja, s časom nisem lih zelo zadovoljna, ampak sem tudi malo utrujena še od tekem, ki sem jih imela zdaj, ker velik. Ampak glede na to, ja, da pač ni to pač bil zdaj nek ful velik cilj, je čisto redno. Lepa izkušnja zdaj. Za vami sta dva odlična teka na 800 metrov, forma je letos res izvrstna. Ja, z 800-kami sem res zadovoljna. Vesela sem, da sem dobila priložnost nastopati na takih velikih mitingih, ker je bila res dobra konkurenca. In ja, da sem tudi zelo dobro to izkoristila, tako da sem vesela. No. Ja. Kaj pričakujete na mladinskem svetovnem prvenstvu? Ja, na mladinskem svetovnem bi se rada uvrstila v finale, to je prvi cilj. Potem pa v finalu je pa, mislim, da vse mogoče, no, tudi medaljo, če bo.